Namen projekta je ohranjanje kulturne dediščine velikega in pomembnega avtorja, ki je svoje najbolj ustvarjalno obdobje preživel ravno v Selnici ob Dravi. Jaz sem seveda izjemno vesel, da se je ta razstava zgodila, namreč pred dobrim letom je večina teh grafik Lojzeta Šušmelja bilo v moji lasti oziroma v zbirki moje galerije in seveda sem z velikim veseljem ponudil te grafike in risbe Otu oziroma razstavišču Lojzeta Šušmelja v Selnici, ker se mi zdi, da če se že imenuje po njem to razstavišče, da seveda je lepo, da imajo čim več njegovih del. Je pa njegovih del izjemno malo ohranjenih, to, kar pa je bilo pridobljeno preko moje galerije, pa je bilo kupljeno v zapuščini Mariboru gospoda, ki je bil v neposrednem kontaktu pred vojno z Lojzetom Šušmeljem in je na tak način to bilo v tej zbirki ohranjeno. Šušmelj je bil eden tistih, ki je tlakoval pod umetnikom Selnice ob Dravi in širšega območja. Bil je tudi ta, ki je vzdrževal ljubezen do svoje domovine in do svojega okolja. Ta likovni salon pa pravzaprav v tej svoji osnovi stalne zbirke daje neko obvezo in neko možnost raziskovanja ne samo Šušmelja kot avtorja, ampak likovne produkcije nasploh. In glede na to, da izvajamo razstave, je postal ta likovni salon tudi z vašo pomočjo kar odmeven in mislim, da bo slej ko prej želja vseh avtorjev, ki delujejo nekako na tem širšem področju, da so tudi sestavni del tega likovnega salona. Zato je tudi ta stalna zbirka živa. Vesel sem, da smo pridobili tudi avtorje, kot sta Bertolt, upam, da ste jih tudi posneli, in Unković, tako da se dopolnjuje in naša prva skromna želja je, da poskušamo ustvariti najprej zbirko poleg Šušmeljevih del, tudi zbirko grafik oziroma likovnih del na papirju, tako da bomo lahko delali tudi izbor in vsebinske razstave. Umetnika opisujejo kot enega bolj kompleksnejših umetnikov, ki bi ga lahko primerjali tudi z vrhunskimi avtorji svetovnega formata, zato bi naredili krivico, če bi katerokoli izmed njegovih del izpostavili kot najboljše. Ta razstava je odlična, tudi ideja samega koncepta te razstave se mi zdi perfektna, upam, da bojo nadaljevali in tudi, da se bojo drugi grafiki res pridružili tej zbirke. To je tisto, kar nekaj je vredno, pa ostane. No? Zato še toliko večje čestitke pobudnikom, avtorjem, donatorjem. Razstava bo na ogled do 22. februarja.